Pozdravljeni na strani Revolucija zavesti. Danes nadaljujemo s predavanjem iz Bhagavad Gita, kakršna je, in sicer iz 18. poglavja, ki govori o odpovedovanju kot, oziroma popolnosti kot sadu vsega odpovedovanja. Sklep kot popolnost vsega odpovedovanja. Danes smo imeli velike tehnične težave in sicer neki mi je računalnik crknil, tako da zdaj prenašam prek tablice. Tukaj sem v Franciji in v Novem Majapurju, tako da upam, da bo tole zdaj tekel, tole predavanje, brez kakšnih večjih težav. Zdaj, ko prenašam prek tablice, nimam slovenske Bhagavad Gite. Tako da vam bom bral iz angleške. Za začetek bomo pa najprej izgovorili ugodne mantre. Om namo Bhagavate Vasudevaya, Om namo Bhagavate Vasudevaya, Om namo Bhagavate Vasudevaya, Narayanam namaskritya Naram Chaiva Narottamam, Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jaya Mudirayet. नष्टप्रेष्वभद्रेषु नित्यं भागवतसेवया भगवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवती नैष्टिके नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठभूतले श्रीमद्राधनाथस्वामिनि नामिने नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठभूतले श्रीमती भक्तिवेदान्तास्वामिनि नामिने नमस्ते सरस्वतीदेवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादि पश्चात्तदेशतारिणे. Še enkrat lep pozdrav. Zdaj mi smo zadnjič začeli obravnavati 18. poglavje, in smo povedali, da je Arjuna postavil vprašanje Krišni, in sicer ga je zanimalo, kakšna je razlika med življenjem v redu odpovedi in odpovedovanjem, odrekanjem, tjago. Tjaga pomeni odpovedovanje, odrekanje, in tako naprej. Medtem ko sanjasa je pa življenje v redu odpovedi. Zanimalo ga je zato, ker je na samem začetku Bhagavad Gite Arjuna izrazil željo, da bi stopil v red sanjase v nekem smislu, da bi zapustil ta svet, da bi zapustil bojišče in se ne bi bojeval in prelival krvi, ampak ni hotel živeti za ceno življenj svojih učiteljev in prijateljev in tako naprej, za tistih, ki so bili zanj vredni čaščenja. In je hotel, je rekel, da je bolj živeti od beračenja, to pomeni kot sanjasi, kot pa živeti za ceno življenj tistih, ki so čaščenja vredni. Ampak Krišna je mu odgovoril, da medtem ko govori učene besede, žaluje za tistim, kar ni vredno žalosti. In potem je izgovoril celo Bhagavad Gito. In v Bhagavad Giti mu je večkrat omenil, kako moramo postati sanjasi. Se pravi, kako moramo zaživeti v redu odpovedi. Ampak zraven je zmeri poudarjal, kako je pravi red odpovedi tisti, ki ne opusti svojih dolžnosti, ampak jih izpolnjuje za Gospodovo zadovoljstvo. Tako da moramo poznati to razliko. In potem mu Krišna odgovori to razliko v drugem verzu 18. poglavja in mu pojasni, da kamyanam karmanam njasam. Se pravi, da opustimo tisto delovanje, ki temelji na želji po telesni sreči.
Če opustimo delovanje, ki temelji na želji po telesni sreči, temu pravimo sanjasa. In tjaga ali odpovedovanje pa je to, če se, ko že nekaj naredimo, neko dejanje, dobimo nek rezultat tega dejanja, nek sad, in se odrečemo temu sadu našega delovanja. To je razlika med sanjaso in tjago. Pravzaprav ni bistvene razlike. Zdaj, ena stvar je, da pri sanjasi se že naprej odpovemo delovanju za našo sebično srečo. Medtem ko pri tjagi se tega ne odpovemo vnaprej, ampak se odpovemo samo sadovom delovanja. To je tjaga. No in zdaj bo Krišna to pojasnjeval še naprej, ta koncept tjage in sanjase in kaj bi moral upustiti in česa ne bi smeril upustiti. To bo vse to pojasnil. Je pa res, da Krišna bomo videli naprej večkrat uporablja obraz izraza z isti namen. Tako sanjaso kot tjaga je pravzaprav, da se skušamo odplesti iz ujetosti v ta svet. Ker mi smo vsi zapleteni v ta svet, kot je muha ujeta v pajčevino. In bolj ko upleta, bolj ko se skuša rešiti, bolj se zapleta v resnici. In ravno tako je v tem našem svetu, ker življenje v materialnem svetu je zmeraj pospremljeno z strpljenjem, takšnim ali drugačnim, se živo bitje skuša rešiti tega trpljenja na različne načine. Ampak posledica teh njenih poskusov je, da še bolj trpi, da je še bolj zapletena v materijo. In ker smo ujeti v materijo odvekomaj, da je ta naša zapletenost neskončna. Nemogoče je, da bi se sami izpletli iz te maje, iz te slepilne energije. Ja, zato nam Krišna tudi dodaje Bhagavad Gita in kot smo že slišali na večjih mestih v Bhagavad Giti, se moramo povezati s Krišno, oziroma absolutno božansko osebnostjo, če se želimo dvigati, v bistvu izplest iz maje, iz slepilne energije. Pa še takrat se ne izpletemo sami, ampak dovolimo absolutni božanski osebnosti, da nas ona potegne ven. Ne? Ja. Ker dokler mi se nismo pripravljeni predati absolutni božanski osebnosti, ne moramo ven, a ne? Zato, ker Bog nas na silo ne bo izvlekel proti naši volji. On nam da neka načela, neko znanje, neko zavedanje, ki je nujno, da mi lahko dosežemo karkoli v življenju. In ampak prepusti nam pa svobodno voljo in kar bo tudi razvidno v 18. poglavju, na koncu 18. poglavja. Ko Krišna pravi, Arjuni, zdaj sem ti razodel to znanje, zdaj pa stori, kar želiš. Iti te gyanam akyatam, guhyat guhyat dvarammaya, vimriši te atashešena, jete časi ta takuru. Zdaj pa stori, kar želiš. Ja, ok, no to je tako nek pregled, da bomo vedeli, zakaj gre pravzaprav. In zdaj pa tukaj v tretjem verzu 18. poglavja Krišna pravi, Tjarčjam došavati teke karma prahur manišna. Jagya dana tapah karma na tjarčjam iti čapare. In sicer kaj zdaj to pomeni. Tjarjam došavati teke karma prahur manišna.
Nekateri modreci pravijo, da je vse vrste karme, se pravi, delovanja za neko materialno srečo, treba opustiti. Ker je došavat, ker je napačno, ker nosi sabo trpljenje, ker je doša pomeni napaka. Se pravi, je že v samem bistvu zgrešeno. Vsako dejanje nosi seme trpljenja. To se moramo zavedati. V tem svetu vsako dejanje nosi seme trpljenja. Čeprav mi vsako dejanje sprožimo oziroma začnemo ravno zato, da bi se rešili trpljenja. Recimo, če smo lačni, nesemo hrano v usta. To je delovanje. To je eno tako zelo preprosto načelo. Ampak moramo vedeti, da mi vse, kar počnemo, počnemo zato, da bi se rešili trpljenja, ampak vsako dejanje hkrati nosi seme novega trpljenja s sabo. Zato, ker karkoli storimo za našo srečo, bo vsekakor minilo. Jehi sam sparša že Boga, duhka jona jeveti, andjantam da kontena, na tešura mati Buda. Se pravi, modri ne iščejo zadovoljstva v tem svetu. Zato, ker vejo, da vsak užitek porodi trpljenje. In vsak užitek je seveda posledica našega delovanja. Ker storimo nekaj, da bi uživali. Nekaj z našimi čuti. Ko to vsekakor mine, ker je vse na tem svetu minljivo, tisto, kar nas osrečuje, mine, to povzroči trpljenje. Prej sem omenil tole hrano, ki jo nosimo v usta, jasno, da jo moramo nositi v usta, drugače bi umrli. Ampak s tem se ne rešimo našega trpljenja za zmeraj, ampak samo začasno. In čez par ur smo spet lačni. Se pravi, to hranjenje je bilo vir trpljenja. Zdaj pa, če smo nosili nezdravo hrano v usta, je pa to sploh vir trpljenja. Neko hrano v strasti, kar je v sodobnem svetu zelo pogosto, da ljudje nosijo hrano pod vplivom strasti v usta. In to je vzrok bolezni, in trpljenja. Ampak v vsakem primeru, prvič, tudi če jemo hrano v vrlini, bomo še zmeraj lačni, zelo kmalu, in konec koncev, prej ali slej bomo zboleli, ostareli in umrli. Kar nam spet prinaša trpljenje. In smo mogoče samo malo podaljšali, z našim hranjenjem smo malo podaljšali našo agonijo. Se pravi, nekateri učeni modreci se to pravijo, da je treba opustiti vsakršno delovanje, ampak Krišna je že delovanje seveda za telesno srečo. Ampak Krišna je že v tretjem poglavju rekel: Nahi kakšit kšanama pi, jato tišta tija karma kilit, kare tije hjeva še karma, sarva prakriti džarganaj. Da človek ne more biti niti za trenutek nedejaven. Se pravi, ta miselnost, da smo lahko nedejavni, je nesmiselna oziroma iluzorna, nespametna. Zato, ker nihče ne more biti niti za trenutek nedejaven. Krišna to pojasnjuje pravzaprav celo Bhagavad Gito. In pol tle imamo drugi del tega verza, ki smo prebrali: Yagya Dana Tapah Karma Na Tyajyam Iti Chapare. Da drugi, apare pomeni drugi,
Pa pravijo, da jage, dane in tape, to so te stvari, ki smo jih omenjali v prejšnjem poglavju, se pravi žrtvovanja, darovanja v dar in askeze, ne bi smeli nikoli opustiti. Ja. In o tem bo Krišna še govoril, tako da zdaj tukaj ne bomo na tem mestu veliko se temu posvečali, kdo ima zdaj prav, ne? Nekaj smo že pri teh pa prvih povedali, ki pravijo, da je treba vsako delovanje opustiti, da je to nemogoče, Krišna pojasnil že prej. Ja, tle Krišna poudarja jagjo, dano in tapo, se pravi, jagje je žrtvovanje in dana je darovanje v dar, in tapa je askeza. In že v prejšnjem poglavju, kot sem rekel, smo o tem govorili. Se pravi, so to dejavnosti, ki jim Krišna posveča veliko pozornosti v Bhagavad Giti. Ker recimo zadnje verze 17. poglavja vidimo, da je veliko, mislim, da je omenil, da je jagjo, dano, tapo treba upravljati za absolutno božansko osebnost, ki jo predstavljajo tri besede: om, tat in sat. Tako da je to nujno za naše duhovno življenje upravljanje teh treh stvari. Je Krišna že v prejšnjem poglavju nekako poudaril, pa celo 17. poglavje govori najprej o askezi, pa potem o dajanju v dar. Jagja, smo rekli, jagja, dana in tapa. In še prej, pred askezo, pa govori o jagi. Jagi v treh gunah materialne narave, potem o tapi ali askezi v teh treh gunah materialne narave in končno tudi o dajanju v dar. Tukaj je sicer malo drugačen vrstni red uporabi, ampak skratka, govorijo o teh treh stvareh, torej praktično celo 17. poglavje je govoril o teh treh stvareh, kako različne gune materialne narave vplivajo na različno upravljanje žrtvovanj, različno dajanje v dar in različno upravljanje askeze. Ja. In je tudi nas poučil, da bi nekako morali te stvari upravljati na ravni vrline in se izogibati strasti nevednosti. Oziroma za bakte mi vemo, da bi morali to upravljati na transcendentalni vrlini, torej v čisti duhovni zavesti. Ja. Da ni dovolj materialna vrlina. Materialna vrlina nam samo pove, na kakšen zunanji način je treba upravljati stvari. Medtem ko transcendentalna vrlina pa pove, s kakšno zavestjo moramo upravljati stvari. To je razlika med zunanjo vrlino, materialno vrlino, ki je zmeraj pomešana z nekimi napakami. Torej z strastjo in nevednostjo, kot bo Krišna tudi pojasnil to v 18. poglavju. Ampak naša zavest mora biti na transcendentalni ravni, na ravni zavedanja Boga, na ravni zavedanja Krišne. In to je transcendentalna vrlina, nepomešana vrlina, se pravi na popolnoma duhovni ravni, onkraj tega sveta. Ok, gremo na naslednji vers, na četrti vers 18. poglavja, ko Krišna pravi zdaj: Niščejam Šrilime Tatra Tjage Bharata Satama, ja, Tjagohi Purusha Vyagra Trividah Samprakirtitah. In sicer pravi: Niščejam Šrilime Tatra, zdaj pa
Me dobro poslušaj, z drugimi besedami. Niščem Shrinimetatra. Ja. Tjagi Bharata Satama. Zdaj pa ti bom povedal o Tjagi. Dobro mi poslušaj zdaj o Tjagi. Bharata Satama. Bharata Satama pomeni o najboljši med vsemi v rodbini Bharata. Bharata je bil velik kralj, po katerem se tudi imenuje Bharata Varša, ali v bistvu se je cela zemlja imenovala Bharata Varša. In potem pač to cesarstvo, ki ga je vodil Judištir, brat Arjunov, ki je bil veliko večji kot je današnja Indija. In mislim, da se današnja Indija spet imenuje Bharat v indijskih jezikih. Tako da je on je največji iz te rodbine, ga Krišna tukaj naslavlja. In to zato ga naslavlja s tem namenom, da bi mu zbudil to zavedanje, da ti moraš poznati najvišji smisel življenja. Ni dovolj, da poznamo neke materialistične vidike življenja, ki nas vodijo do neke začasne materialne sreče. Tudi če živimo 100 let na tem svetu v tako imenovani sreči, je vse zaman, če ne dvignemo svoje zavesti na duhovno raven, na transcendentalno raven. Ja. Vse zaman. Ker bo vse propadlo. Vse naše prizadevanje bo propadlo. Vsi naši upi bojo propadli. Vse naše znanje bo propadlo. Vse bo propadlo. Če se ne povežemo z Bogom, če ne delamo za Božje zadovoljstvo. Je vse naše življenje dim. Mi mislimo, aha, 100 let življenje v sreči, to je nek velik uspeh. Pa itak noben ne more 100 let živeti v sreči. Ne poznam nobenega, da bi živel 100 let v sreči, brez težav. In ne poznam nikogar, da bi kogarkoli poznal. No, kaj hočem povedati, je 100 let je neskončno majhen drobec v večnosti. Kaj pa je 100 let? 100 let ni nič. Že jaz sem več kot 50 let na svetu. Pa se mi zdi, da če nazaj pogledam, da je to minilka blisk. Šlo en, dva, tri. Je življenje steklo med prsti. In še 15 let pa bom 70. To je en, dva, tri. Če tako pomislim, se moram kar zamisliti, ne? ker en, dva, tri življenje spolzi med prsti in si mrtev, ne? Če se ne povežeš z Bogom, je vse, za kar si si prizadeval cel življenje, dim. Nima nobene vrednosti. Kakšno vrednost ima? Živel si kot žival. Mogoče si ustvaril nek brlog, imel nekaj mladičev in življenje se je izteklo. Požrejo te neka golazen, mravlje, črvi. In je konec. Razpade tvoje telo in nisi dosegel ničesar v resnici. Živel si v prazno. Živel si v prazno. Ja, in namen duhovnega življenja ni živeti v prazno. Namen duhovnega življenja je, da dosežemo večno srečo. Ampak ne mi sami, ampak Sarve Sukhino Bhavantu. Da probamo usrečiti vse okrog sebe. Zato je zelo pomembno, da mi si pridobimo duhovno znanje,
in da ga delimo z vsemi, ki ga lahko. Ne samo s tistimi, ki so nam najbližji. Tistimi, za tiste je treba najprej poskrbeti, ne? Ki so nam najbližji. Če je to le mogoče. Ampak je treba v bistvu to skušati dati tudi drugemu svetu. Ne? Ja. No, skratka, naslovi ga kot, zdaj pa dobro poslušaj, kaj bom povedal o tjagi, o tem odpovedovanju, ker ti si najboljši med baratami, ti moraš razumeti to duhovno znanost. In tudi mi, ker poslušamo to od same božanske osebnosti, moramo ravno tako dobro posluhati in prisluhati in razumeti, kaj nam bo zdaj Krišna povedal. Tjagohi purušavya gra, tri vidah sam prakirtita. In pravi, imamo tri vrste tjage. Zdaj Krišna v 17. in 18. poglavju razpoložen, da govori o treh vrstah stvari. Tri vidah sam prakirtita. Ja, ta tjaga in pravi purušavya gra, ti si tiger med ljudmi. Ja, zelo zanimiv naslov. Se pravi, ti si tisti, ki premaga vse ovire, ki premaga vsakega sovražnika, raztrga vsakega sovražnika. Ja. In najhujši sovražniki so sovražniki duše. Poželenje, pohlep, jeza, ponos, zavist, iluzija. Ne? To so najhujši sovražniki duše. In tudi mi bi morali postati Purusha Vyagra, se pravi, tiger med ljudmi. Ne tiger, da žremo druge ljudi, ampak da znamo brez milosti raztrgati sovražnika. In ta sovražnik je materialna želja v našem srcu. Ja. To se moramo zavedati. Naš sovražnik je materialna želja v srcu. Ja. Kot pravi Krišna v tretjem poglavju Bhagavad Gita, kama esha krodha esha rajoguna samudbhavaha mahasha no mahapapma vidanamiha varinam. Ja. In sicer, da kama in kroda. Kama pomeni materialna želja, želja po telesni sreči. Kama eša, kroda eša, rajoguna samudbhavaha, se poraja iz gune strasti. Mahašano mahapapma. In je vse požirajoč grešni sovražnik sveta. Ja. Se pravi, iz te kame ali želje po telesni sreči. Mislim, ta želja po telesni sreči, to je naš najhujši sovražnik. Ja, najhujši sovražnik. Se pravi, mi bi morali postati Purusha Vyagra, to je nas Krišna uči, da postanemo tiger med ljudmi in z veliko odločnostjo raztrgamo to željo, ki nas skuša uničiti, ki nas skuša ubiti. Zato Krišna tudi v tretjem poglavju naprej pravi, da smat vam indrijan jadov, njam ja baratarshaba, papmanam pračehihjenam, gjana vegjana našanam. Ja, zato na samem začetku vladaj čute in premagaj tega nenasitnega sovražnika, ne, poželenje. Ja. Ja. Tako da bi morali postati Purusha Vyagra, tiger med ljudmi in raztrgati vso nevednost, ki nas loči od Boga in raztrgati vse te sovražnike v srcu. Tudi nevednost je eden od sovražnikov. Ja. Tale naša avidja. Ja. Zaradi katere se enačimo s telesom in zaradi katere potem zaradi tega enačenja tudi pridejo te materialne želje, ki so strup za našo dušo. Ja.
Ok, se pravi, Krišna bo zdaj govoril o tem, pravi. In zdaj v petem verzu pravi: Jagya danata pakarma natyajam karyam eva tat. Jagyo danata pashyava pavanani manishinam. In zdaj ta vers je tako zelo slaven, pravzaprav: Jagya danata pakarma natyajam karyam eva tat. Pravi, da jage dane in tape. Izvajanje jage, dane in tape, se pravi žrtvovanj, dajanja v dar in askeze ne bi smel nikoli opustiti. Natyajam karyam eva tat. Se pravi, natyajam, nikoli ne bi smel opustiti teh treh stvari, pravi Krišna. In zakaj ne? Jagyo danam tapasyaiva pavanani manishinam. Zato, ker ta žrtvovanja, dejanja v dar in askeza očiščujejo tudi vzvišene duše, manišinam, se pravi tisti, ki so modreci. Se pravi, tudi modrece očiščuje te tri stvari: jagja, dana in tapa. In kaj je jagja, kaj je dana, kaj je tapa, je Krišna pojasnil že v 17. poglavju. Bhagavad Gita. In za jagjo je omenil, da naše delovanje skladno z nekimi načeli in našimi dolžnostmi za zadovoljstvo gospoda je jagja. In že prej v tretjem poglavju je rekel: Jagyartat karma non yatra lokayam karma bandhana tadartham api kaunteya mukta sangak samachara. Se pravi, da vse naše delovanje bi morali upravljati kot jagjo, kot žrtvovanje gospodu. In tako bomo zmeraj svobodni. In čim nekaj upravljamo za svoje, za svoje sebične želje, izpolnjevanje svojih sebičnih želja, se zasužnjimo v tem svetu. Ja, postanemo sužnji tega sveta. Ja, to je jagja. In dana je rekel, da je treh vrst, v 17. poglavju. In sicer, da damo miloščino pravim ljudem, ob pravem času, na pravem kraju. Ja. To je darovanje v vrlini. In pravi ljudje so seveda tisti, ki delajo dobro vsemu človeštvu. A ne? Ampak delati dobro vsemu človeštvu ni samo, da človeštvo, trpeče človeštvo oblačimo in hranimo in jim damo streho nad glavo. To je sicer naša dolžnost, neka osnovna človeška dolžnost. Ampak glavna pomoč je človeka za zmeraj rešiti trpljenja. A ne? Če mi samo nahranimo, smo rekli, da vsako dejanje v tem svetu nosi seme trpljenja. In zdaj, če mi samo hranimo ljudi, pa jim damo neko zavetje, neko streho nad glavo, pa jim damo za obleč, s tem samo sejemo semena prihodnega trpljenja. Začasno jim že pomagamo in tudi jim moramo pomagati na tej ravni. Noben ne pravi, da ne bi smeli pomagati na tej ravni. Moramo lačne ljudi nahraniti, tiste, ki so brez strehe nad glavo, jim dati neko zavetje in jih obleči. A ne? To je običajna človeška dolžnost. Ampak naša večna dolžnost in najpomembnejša dolžnost je, da jih rešimo iz tega sveta. A ne? Se pravi, miloščina oziroma darovati bi morali naša sredstva tistim, oziroma za ta namen. A ne? Tudi če mi ga sami za ta namen porabimo, je to popolnost. A ne? Ampak ga moramo uporabiti za namen, da rešimo sebe in druge trpljenja tega sveta. Torej, z drugimi besedami, da jih povežemo z vdanim služenjem Bogu. Ker samo bhakti, samo
čista ljubezen do Boga ima to moč, da nas reši trpljenja. Ja. In to že na samem začetku. Rupa Gosvami pojasnuje, da je za bhakti, da ima bhakti šest učinkov. In prva dva sta kleša gni in šubada. In ta dva sta očitna že na ravni sadane bhakti. In kleša pomeni trpljenje. In kleša gni pomeni, da nas reši vsega trpljenja. In šubada, šuba pomeni to, kar je dobro. In da pomeni to, mislim, dati. Se pravi, daje nam najvišje dobro. Najvišjo srečo, najvišji blagor nam prinaša bhakti. Se pravi, najboljše delovanje za blagor tega človeštva je dejanje bhakti. Se pravi, hranjenje, oblačenje, dajanje nekega zavetja nad glavo je običajna dolžnost vseh ljudi. Ampak najpomembnejša dolžnost je, da jim damo bhakti. Če ljudem ne damo bhakti, smo zločinci. Tako da bhakti je neizmerno pomembnejša od hrane, obleke in strehe nad glavo. Neskončno krat pomembnejša. Ja. Te stvari zadovoljujejo samo lupino. Medtem ko bhakti reši nas same. Se pravi, to je tako, kot da bi reševali obleko iz oceana, človeka pa pustili, da utone. Jasno, da človeku, ko se utaplja ocean, ga moramo najprej ven zuleči. Ga moramo rešiti, da ne utone. In potem moramo dati tudi suho obleko. Se pravi, nič narobe, če mu damo suho obleko, da ne bo pol umrl od mraza. Se pravi, je že prav, da mu damo obleko pa toplo hrano, pa da ga namestimo v neko kabino na ladji, če ga rešimo iz oceana. Ampak dosti bolj pomemben kot vse to je, da ga potegnemo ven iz vode, a ne? In to, da ga potegnemo ven iz vode, je bhakti. Bhakti je tista, ki nas potegne ven iz vode. Potem je seveda tudi vidik bhakti, da znamo pravilno živeti na tem svetu. Se pravi, z drugimi besedami, da poskrbimo pravilno za našo obleko. A ne? Je tudi vidik bhakti, ki ga Krišna tudi uči v Bhagavad Gita. Ja. In zato pravi, in to darovanje v dar, in askeza je tudi pojasnil Krišna, da imamo tri vrste askeze, in sicer, ker je človek celostno bitje, to je velikrat rana sodobne družbe, da pozabi na to, da je človek celostno bitje. In obravnava tudi otroke, kot da so samo verbalno bitje, samo s pogovorom boš lahko kaj dosegel. Ni govora, ne boš s pogovorom nič dosegel, zato ker otrok ni samo verbalno bitje, ampak je celostno bitje. In tako Krišna tudi pojasni, da je ne samo otrok, ampak vsak človek je celostno bitje. Zato je tudi askeza celostna, ki se nanaša tako na telo, kot na um in na naše besede. Ne? Kot temu v našem kulturnem okolju pravimo misli, besede in dejanja. Ja. In imamo te tri vrste askeze, o katerih smo že govorili v 17. poglavju. Tako da zdaj se ne bomo toliko podrobno spuščali v to, ampak moramo vedeti, da svoje telo moramo posvetiti služenju Gospodu, naše besede moramo posvetiti služenju Gospodu in naš um, naše misli moramo posvetiti služenju Gospodu. Ja. Drugače se naše življenje zaman.
In tudi moramo vedeti, kako pravilno posvetiti Gospodu. Se pravi, da kot je tudi v 6. poglavju, Krišna pojasnjuje, da ne smemo jesti preveč, ne smemo jesti premalo, ne smemo spati preveč, ne smemo spati premalo. In pol v 17. poglavju pojasnjuje, da moramo častiti Boga, ne, pa tiste, ki so spoštovanja vredni, in živeti v celibatu. In biti čisti, in tako naprej. Ne. To je askeza telesa. In potem naše besede, ki bi morali biti namenjene slavljenju Boga in proučevanju šaster, ne bi smeli tudi vznemirati drugih, morali biti resnične in koristne. Ne. Da ne govorimo kar tja v 3 dni nekaj nekoristnega, samo zato, da zadovoljimo naš gon po govorjenju. Ker to, če hočemo dvigniti svojo zavest na transcendentalno raven, moramo začeti živeti onkraj živalskih gonov. Ja, onkraj živalskih gonov. Tisti, ki pravi, da mora živeti, koliko čuti, bo živel zmeraj na živalski ravni. Zato, ker živali živijo tako, kot čutijo. Živali ne obvladujejo svojih misli in svojih gonov. In zdaj, če človek ne obvladuje svojih misli in svojih gonov, je na živalski ravni in bo ostal na živalski ravni do so večnost, zato ker ni konca naših dni. Konc je sicer življenja v nekem določenem telesu, ko se to postara in uniči, umre. In živimo pač v novem telesu. Ampak ni konca naših dni. Ali v eni obliki, ali pa v drugi. Ja. Ok, tako da to je askeza. Askeza. In naše misli bi ravno tako morali biti posvečene Gospodu. In biti zadovoljni z vsem, kar nas doleti v materialnem svetu. Ker v materialnem svetu je polno nekih tegob, s tem se moramo pač sprijazniti. Tako je materialni svet narejen in je blagoslov, da je tako narejen. Ker če ne bi bil tako narejen, bi mi mislili, da smo Bog, mi sami. In nemogoče je v bistvu, da bi bil drugač narejen. Zato, ker v tem svetu je težava v tem, da si živa bitja domišljajo, da so sama gospodar sveta. In ker si domišljajo, da so gospodar sveta, so v konfliktu z drugimi namišljenimi gospodarji sveta, ki nočijo drugega gospodarja. A ne? In zato ni prostora za dva gospoda. Ne? Ja. Nemogoče je, da bi dva gospodarja lahko skupaj izhajala. A ne? Ja. Zato je ta svet nenehnega konflikta na vseh ravneh. Ne? Na vseh ravneh obstoja. Ja. Imamo konflikt med starši in otroki, med učitelji in učenci, med zakonci, med možem in ženo. Smo rekli tudi, smo že dali ta primer, tudi če vzamemo kapljo krvi, je noter, so cele civilizacije v vojni med sabo. Skratka, na vseh ravneh obstoja v materialnem svetu obstaja konflikt. Ja. Moraš biti že svetnik, da ne živiš v konfliktu. Tako kot je iz Čaitanje Čaritamrite zgodba o gobavcu Vasudevi, ki je bil v Kurmakšetri, kjer je gospod Čaitanja obiskal nekega bramano, kurma bramano, in ko ga je zapuščal, je ta Vasudev, ta gobavc, slišal, da je gospod prišel
v Kurmakšetro. In on je bil zelo, pač razpadel je, pri živem telesu je razpadel. In črvi so ga razjedali, imel odprte rane in črvi so lezli po tistih ranah in ga žrli. In če je kakšen črv padel iz rane na tla, ga je Vasudev, ta gobavc, pobral in ga skrbno položil nazaj od tam, kaj je padel. Da je lahko naprej užival v svojem gostiji. Ja, tako da to je zelo nenavadno za ta svet. Ne moramo pričakovati od navadnega človeka, da se bo tako vedel. Tudi od duhovnega človeka ne moramo pričakovati, da se bo tako vedel. To je izredno visoka duhovna zavest. On je menil, če jaz lahko uživam v tem telesu, zakaj ne bi smel črv uživati v tem telesu? Kaj sem jaz več od črva, da črv ne bi smel uživati v tem telesu? Tako kot jaz lahko uživam, lahko tudi uživa tudi črv. Ja. No, in ker je imel tako zavest, čeprav je zgrešil gospoda, gospod je že odšel, in ko je Vasudev to zvedel, da je gospod že odšel, se je nezavesten zgrudil. In gospod je vedel za srce, Vasudevo srce. In se je takoj vrnil nazaj in Vasudeva, čeprav je bil tako, bi človek rekel, iz materialnega gledišča ugaben, zaudarjal, ker je razpadel v preživem telesu. Vsi se mu izogibali za to, pa tudi gobavost je nalezljiva, noben noče postati gobavc. Pa zaudarjal, tako da so se mu vsi nadejši izognili. Ja, ampak gospod ga je objel in je ga popolnoma očistil gobavosti in vse nesreče v resnici. Ampak pol je Vasudeva zaskrbel, čeprav je bil ozdravljen in bi lahko skakal od veselja, bi človek rekel. Ni skakal od veselja, ampak je postal zelo zaskrbljen. Je rekel, zdaj bojo vsi vedeli, da sem jaz bil gobavc, ker me tle poznajo. Bojo vedeli, da sem prejel tvojo posebno milost, ker zdaj naenkrat je bil lep, zelo lep in zdrav, kar je nemogoče, da bi kar tako zdravel nek gobavc. Od gobavca je samo za pričakovati, da bo dost hiter umrl. No, v nasprotju s tem je on postal zdrav in zelo lep. In ga je zaskrbelo, kaj bom zdaj? Zdaj bojo vsi slavili. Kako se bom zavaroval pred ponosom? In ja, ker ponos je ena od najhujših ran, ki za dušo. Duši ponos zada največjo rano, v resnici. Zato, ker mislimo, da smo mi tisti, ki delujemo v tem svetu in ki smo sposobni česarkoli. Ampak Krišna pravi, Paurušam Rishu v 7. poglavju Bhagavad Gita, ki pojasnjuje, jaz sem sposobnost v človeku. Zdaj, če mi mislimo, da smo mi tisti, ki smo sposobni, ki imamo neko šakti, neko moč, smo v veliki iluziji. Ja. In če smo še ponosni na to, smo sploh v iluziji. In ta ponos pomeni hkrati tudi prezir drugih in to pomeni žalitev drugih živih bitij. Ja. In to je, se pravi, ena najbolj uničujočih stanj zavesti, je ponos. Ponos in materialna želja, kar gre itak z roko v roki. Ja. Torej, askeza uma bi morala biti, da smo zadovoljni z okoliščinami, v katerih živimo.
zmeraj zadovoljni in se ne pritoževati nad čimerkoli. Ja. Nad čimerkoli. Ne bi se smeli pritoževati v življenju. Ja. Morali bi biti hvaležni. Pa ne nas doleti še kaj tako hudega po naših, po naši oceni. Ja. Ampak vse je v resnici milost, če to sprejmemo na ta način. Ok, bomo danes končali na tej točki. Do 5. verza smo prišli, 18. poglavja. In taka miselnost, no, to je še pomembno, da poudarim, taka miselnost očiščuje tudi velike duše. Se pravi, ta žrtvovanja, dejanje v dar, tako kot smo zdaj povedali vse te stvari, na tak način, s takim pristopom, s tako zavestjo in končno tako stanje naše misli, našega uma, naše zavesti, je bistveno, da nas samo na ta način lahko očistimo svoje bivanje. Ja. In Krišna to tudi pravi pri askeziji uma. Manah prasadah saumyatvam, mounam atma vinigrahim. Bava sam šudir ete ta po mana sam učeti. Bava sam šudir pomeni, da očistimo svoje bivanje. Ja. Ok, torej, tukaj ponovi, da te tri stvari žrtvovanja, ne rekli smo, da vsako delo bi moralo biti žrtvovanje za gospoda, dana, pomeni, da damo vse, kar imamo, vsa svoja sredstva, vse svoje sposobnosti, namenimo za blagor človeštva, najprej moramo za svoj blagor, da sploh lahko komorkoli delimo, sebe moramo najprej rešiti, če hočemo druge rešiti, ne? Svojo družino, jasno, in v svet. Vsem moramo dati to najvišje dobro. To je dana. In ta pa askeza je, da svoje telo podvržemo askezi, o kateri smo tudi danes govorili in že v prejšnjih predavanjih, svoje besede in svoje misli. In to bo očistilo naše bivanje. Ja. To pomeni očistiti bivanje, pomeni, da se povežemo z Bogom. To je edino čisto. Zato, ker Krišna je vse čist. Om apavitrah pavitrova sarvavastanga topiva. Jah smaret pundarikakšam sabahya bhyantarah shuchi. Ja. Se pravi, Bog je vse čist. In vse, kar pride v stik z Bogom, se očisti. In če mi živimo tako, kot Krišna tukaj pravi, se očistimo. Zato, ker živimo po Božjih navodilih. In smo v Božjem stiku. Če delujemo po Božjih navodilih, smo v stiku z Bogom. Čist naravno. Čist naravno je to. Ok, najlepša hvala za vašo pozornost. Če ima kdo kakšno vprašanje, bom z veseljem skušal odgovoriti. Sicer bomo naslednjič šli na 6. vers 18. poglavja. In bomo naprej govorili o tjagi, bo Krišna naprej govoril. Ok. Jaz za enkrat vprašanj ne vidim. Če bom videl med tednom, kot sem rekel, imam hude tehnične težave, računalnik mi je nekaj crknil, zaslon računalnika. Tako da upam, da bom tole jaz uspel popraviti. Hare Krišna, Simon, pa Jožica. Tako, da bom skušal to popraviti, pa bomo videli, pa bom lažje tudi komuniciral prek teh naprav. Mogoče ne vidim kakšnega komentarja, vidim samo Simona pa Jožica. Ok, lep pozdrav vsem, hvala za vašo pozornost in Hare Krishna.